Bizanti nas smo nocuju naložili Greke naše. In ga izgnali na kraj sveta. Tak je zakon, ki veleva nam, da ko pomlad se zazori, grešni kožo očisti mesto in ljudi, ter prikliče rodnost v zemljo, živino in... Ne, brata, zakon! Čau! Neba, zemlje, bogov, ali njega, ki na prestolu kamitem sedi. Zakon, ki dovolimo, da se tistega, ki mu pokoli ni, lahko znebi. Zakon večni, star kot čas sam, ki tvoj oče naš dobri tiran polit, da ga mi je sužen. Dobri tiran, oče moj zvesti, sužen. Če tudi še, da nise noč še vedno gnezdi v tebe, levk moj. In ne kliči me kar naprej, brat moj. Ma niso brata, mi ljudi. Bila bi brata, ko bi na iste mati dobila. Ko bi z iste dojko mleko pila. Na prijateljstvo, ki se ne sprašuje, ne po krvi, ne po mleku, nič ne šteje. Če tudi že ob mladih nog v parku. Prijateljstvo mine kot trudnih nog. Vsak na svoj konec sveta odideva. In kam bi mi dva odšla? Na kateri konec sveta? Zdaj za čas se vse tu ostaneva. Ti tiranov sin, sam nekoč tiran. In jaz sin upravitelja tiranovih čred. Ki nekoč svoje bodo in jaz njihov upravitelj. Kaj pa, če nam sreča zdaj nekoč spodi od tudi, pa? Kot kozna grešnega, ki smo nocoj izgnali ga v kamnito puščo, da smo pomirili svojo vest. In kaj potem? Kaj potem? Mar ni svet za to, da se podamo vam, brat moj. Da ga prehodimo od jutranje do večernje strani in nazaj. Da človek kot ga lep prek vode brez mejne poleti. In se ne zaustavi prej, preden mu sončev ogen, očine jih suši. Ti bi kar od doma šel. Kot žival, ki odplazi se z baroga, da nihče ne ve, ali se še vrne kdaj, ker lovcev je postala plen. Ti, ki še v tebe ne bi našel poti. Pastir je vsi. Pa ti si bil že kot drugotko v Delfih. Kamor si z očetom, tiranom, polibom, dragocene darove nosil. Objadal sem otoke bele, otoke črne, iz katerih sa ogen pne do neba, do kretskih obal sem plul. Ali ja sam in vrnil si se. Vrnil, ker to je moj dom. Tu sem se rodil. In tu sedeš na prestol in ležeš v grob. Razposajenost, nocoj še noči še vedno pleše v srcu tvojem. Če tudi zarja, že škrijance drami. A njihove pesmi ne očeno san. Ki me kakor sladke kače zapredejo grezde v tvar. Ne govori mi o sanju, če tudi bil bi slavec. Mar sanje niso opojna pijača, ki te kot vali pozadve odnese v podzemlje, kjer čudež ne žive prikazni, ki zvoni kupi in hranijo se. Kdo bi se sanj bal? Podobe pisane, plesu čintame, Maurica, ki me drželjim solcem, zvorem bolj zgraditi. Sanje, ki sanje mi knoč zaločijo, niso plesne, Maurica, ne podobe pisane. Grozo kriče o vame, ki na ležišču kamnitem leži. Truplo, prelezano od grla do uda. Da vame črne mrzle grebežljivke pomakajo žolte kljune in se z mesom mojim usti. Brat moj, povej mi, kakšne strašne prizore mora zreti tedaj, ko celo smrdeča drobnica spi. O, lev moj dobri, ti nikdar ne doumaš, kako me sanja mi okrono na tema kot strašna ritarica muči noč za nočjo. Vsako noč isto, pred vse življenje moje bila ena sama noč. Mesto ledeno, iz črnega kamna se zidano je stolpi do neba. Mesto, v katerem živo biti ne živi. In potem še bolj črn gost, skozi katerega me nosi na sulico prevezanega bitje, ki obraz zanima. In potem oglobeli temačni drevo, iz rdeče kovine skovano, na katerem za noge obešen visin, kakor sadaš strupen, iz katerega krina zemlja kaplja, da se iz rož rdeči levijo kače kovinske, ki kakor meči zvene. Ubogi moj ljudi. Strašno reči govoriš, ubogi moj brat. Ne zameri mi. Jaz zdaj moram v posteljo, ker jutro je že. In še pred podnevo moram oditi na pristavo, ker moj oče se danes vrne s kitarom.
Tal njen sebe uzre, ko bi je sin, ki odvrnil se je od očeta. Zrcali dvi, u katerih mladost, zrcali starost in zrelost svojo otroško dobo. Kadar sin stopi pred očeta, tam njen glede svojo smrt, ker oče je prestol, na katerem sin ne more sedeti bolj očeta. Dneško jutro je čas, ko se treznost kot ladja vrača v pristan, ki se je lepo moško telo z nočjo prepustilo zapeljivim ženskim otokom. A jasnina jutra, žal ne zmore preglesiti teme san. Skrbi, ki jih teža krone nalaga tiranom, ne daja sanjam, da bi vame vrgle sidro, Oedipus, sin moj. Skrbi, ki jih enkrat nalito modrost tirana, naloži na šibki hrbet nesrečnika, da ga podivjana množica prepiča in izžene iz mesta. In se v mesto vrneta red in rodnost. In se skrbi, ko roj sitnih os. Znova ugnezdijo pod bleščečo težo krone, da ni ne dneva ne noči počitka, zan, ki skrbi za blaginjo svojih sinov in hčera. Svojega edino rojenega sina pa je z imenom zaznamoval, da je njegova huja negotova in vzbuja posmeh. Saj ni nikogar, ki bi mnoge bile njegovo ime. Tvoje ime, Oedip moj, je amulet, ki varuje te pred zlo srečo. Pred srečo še, kaj pa pred zlom? Si mar prekrajšan za svetkost in brezkrbne mladosti? In kdo te zasvetuje? Če tudi ne skrivaj. V Korintu oči znajo molče govoriti. Držati kot stekli psi, kadar čez trg grem in je moj korak podoben zgusenemu konju. Občutljivo, kako ti na odzvetje tvoje mladeniško srce. Odločne očetove besede rabi in ljubečega materinega pogleda. Kaj bi s temi oblačnimi mislimi v umitem jutru, ki se je zazorilo nad mestom Korinskim, in oznanilo čas setve, plove in graditve oltarje v njem, ki če tudi odsotni usmerjajo vse naše življenje. Je mar potem njih odsotnih volja, da bi ono tvoj znanje deček nedolžni, ovenčan sramotnimi venci črnih in belih fik? Ali je bila to tvoja volja, da si nič krivega otovoril s grehi in ga dal znati opusto na koncu sveta? Tiran izpolnjuje zakone Božje, ki človeka iz brezimene črede povzdignejo v razumno skupnost. Mar ni bil deški Falk tisti, ki si nocoj izgnal ga iz mesta Korinskega, tisti Falkip, ki postignil si ga bil v svojega tečaja, ki stregel ti je bil od mraka do svita. Vse hudo, ki zgrne se na tistega, ki je izbran za kozla grešnega, se mu stotero povrne, ko na otoke blaženih pritava. Sicer pa Falkip bo dajal sem zaplačilo samega sebe in nisem mu ostal dolžan. Vedi, si moj. Tiran ne bil bi tiran, če ne bi nase vzel vsega kar hudega, se njegovim otrokom zgoditi mora. Povej mi, oče, pa bi izgnal tudi mene, sina svojega, če bi tako hoteli oni, ki vse bolj se zdi, da zaspali so. Ko bi oni, ki praviš, da zaspali so, če tudi njihov spanec prekaša našo budnost, zahtevali naj ženem tebe, Oedip moj, teda izgnati moral bi svoje srce. Sam bičati moral bi dušo svojo, da bi se trpljenjem ostrozobe kamne razcvetelo, ki bi me pokopali pod seboj. Teda ne bil bi več poli tiran, temveč brezimna muka sveta, ki nikdar ne premine. Pa reciva, da bi ne bil tvoj sin, morda je ugodnik ali lepi klapec pri tvojih oglednih vrancih. Potem bi moral reči, razkrita je skrivnost. Kakšna skrivnost? Da je še nekdo drug spal s tvojo materjo. In bi ga ubil, če bi vedel zanj. To, jaz.
Ti? Skrivnost te daj na glavi več skrivnost, temveč ne zvestoba. Ni? Ali njega? Tvoja, Oedip moj, ker ne vedel bi, kdo si. Če v ranem jutru oče in sin tketa ogrinjalo besed, najsrečna mati se ogrne van in dan bo lahak in sladak, ko veter ugaja v cipres. Neprespana noč čute izostri in tisoč vprašanj kot ogrlico naniza okrog vratu. Besede pa stežo temno napoji, da zvezde sredi jasnine še daleč v povdan glore. Vesolni red je porušen. In samovolja se začne pasti po mestnih trgih, kodaj življenje je sam praznik vzdravo. Sin naj očetu sledi, da se ne izgubi. In oče naj sinu prisluhne, da prehitro ne obluši. Oba pa naj ženo in mater čestita, ker ona je kraj, kjer oba sta ime svoje dobita. Praznik je z debeloličnim mesecem odjadral na zahodno stran neba. Pred nami je dan, ki belu kliče nas. A nobeno delo ni pretežko za moža in očeta, če žena in sin ga spremlja, da na njegovih od odgovornosti strnih poteh. Sin moj, danes počisi srce in telo, saj za teboj je noč, v kateri visoko si dvignil baklo korinskega dvora. Prenekatero dekliško oko je pilo iz tvojega aua čistega lica, da je odžajalo svoje plaho srce. Fija, iz hiše, lihko sobe. Pa mirtis, iz hiše, gordo sobe. A ti to? Z levkom se na griču pri templu strašnega lepotca Apolona, kresnicem pri njihovom svadbenem plesu svetila. Zdaj se vnajo, kot satirja brezumna. Prelepim sinom. Kresnice in zvezde. In deklice. Zjutraj ugasnejo. A če hočeš zreti v njihove oči, lezi in oči zaprida v sanja in znova z njimi se družiš. Spati sredi belega dneja razkošče, ki si ga še lidijski kralj ne privoščiš. Spanje je morje kot ranasto, iz katerega se granitna gora san dvigne, da leže name. In v meni strašne prizore, kakor bakle prižge. Sanje, kdo bi se z njimi trapil? Tu sanjaš, tebe ni. A ko se zbudiš, ko luža na soncu, pak, izpuhte. Sanje so čas minuli, ki se je kakor žuželjka v jantar udel. Lepo prasa, vreden nič. Strašne pošasti, rojene iz krvi skopljenega boga, ki me vsako noč v mesto stolpe odpeljajo, ki me vsako noč v globin sredi gozda črnega odvlečajo in me na drevo obešajo, kot da sem plod strupen. Prazen votov, puhov, ništrc. Veter, ki pikne, a še oljenke me ugasne. Sanje so zapeljive v črljuke, ki marsikatero omanno melodijo znajo zapeti v bluh, na muha strašna, ki kljuje v mojih gležnjih bolj kot v šesih. Da raztočeš! Bajke ženske! Razne madre! Sanje, zato da v stanju, ko mrtvega posnemaš, veš, da nisi še umrl. Ja, sanjem svoje smrti, mama. Svoje rojstvo sanjam. Tvoje rojstvo sanjala bi lahko samo jaz. Kako bi? Kaj me nisi ti rodila? Ne! Kdo da bi te rodil, Simo? Evo patke, čez ga nas za jadro! Morska pela! Če ne zove mortasi, Afrodita postal, Simo! Sanja, vidi? Hrana skriči duši. Črepin je, ki je kličeva čubač razlepi. Črepin je, ki pod vekami zrklo režel, da solze krvave po zipu licih. Dan je blagoslovljen in z njim tudi ti, Polib tiran. In ti, mila Merope, in ves vajin rod. Jaz oče sem sam otrokom belega mesta korinskega. Tak je zakon, ki ljudem je dal upravljanje gore, vode in polja. Težko je biti mati tistim, ki mi si jih rodila. Povrže tudi breja samica, že naslednji hip pozabi na negodnega mladiča. Vsak dan razdajaš svojo materinsko ljubezen, Merope, mila, vsem, ki jih obsije tvoj čisti pogled, ki temne pege ne pozna. Žal vljudnost, ne rekuje ti beseda toležnice veliki duhove. Vse rojstvo ne more nadomestiti še tako nesebično razdajanje ljubezni. Česar ženska ni imela v telesu, tega ne more nositi v srcu svojo. Materina bolečina, pa če tudi mati ni. Nila igračka za bogove, ni snov, ki jo bodo upesnili besedovalci sprehli. Ne govori tako, Merope moja. Lahko molči? To že let 20 molči. A tudi mog boli. Minjalo mog 100 krat boli. Od
sebi. Ljubeč poradar, celo kamen nemi upojočil prst spremeni. Vse ljudstvo korinsko so otroci vajeni, ker izbrana sta bila, da sta mu oče in mati. Saj ni zakona višjega, kot je zakon države, ki odsevuje Božjega kraljestva. A tisti, ki nekoč postal bo oče korinskega ljudstva, če tudi nekdar njegov pravi si... Molče! Ženska nesrečna, tevar je von bršljala divjega opijanil. Tevar me nade obiskujejo po noči in vabijo na svoje nori rej. Let 20 že noseča sem z mogo. In zdaj napočil čas je, da skoti se strašno pošast po delo glava... Molče! Devetere pečate s privlosti. Molče! Kamen naj se jezik tvoj zvali! Jajce ljavo! Merope plemenita. Bogovi niso zaspali, kot danes marsikdo blebeče, da opravi zubini skotne želje svoje in razuzdanost tvojega telesa. Bogovi tvoji so varuki, Merope. In njim izroči težo, ki zaredila se v tvojem srcu. A vedi, bolj tvoja ni edina. Oedipova bila bi šestkrat pomnožena, ko ti bi svoje se razbremenila. Modri razlagalec poti, ki ptiči rišejo jih v nebesu globokem, pojasni Oedipovo mi bolečino, ki sam izvira črn potok. Danes znova prebetavajo v podobah strašnih, ki noči jim nespečne, kakor zvezdne utrinke trosijo njegovo dušo. O mesto stolpi in globeli v gozdu temnem nenehna blede. In po poti minulih časov stopa, ki jo je trnje že 20-krat preraslo. In trnje rani ga, da priteče kri. Sanje so spomini noči na dan. Odmev piščali so, ki še po smrti pastirili plove nad dolinami. Luč olenke so, ki sredi poldneva zardi zaradi svoje skromne svetlobe. Stari vedeš, modri, da Oedip bo je odrešen v svojih nočnih lor. Stari vedeš, sini, da nesrečni Oedip odrešen sam bo. Da sreče bo si. Ko bi na vzglavje kamnito položil svojo razkuštreno glavo, neudobno bi spal in sanje zagotovo ne bi njem iskale varnega pristana. Storim, da željo vajno izpolnim. A vidite? Če sanje v jutru temnem stopijo iz Oedipove spalnice, nikdar več ne bo sreče, sin. In vidva, nič več starša jutrišnjega korinskega kralja. In skrivnost ne bo več skrita, ker sledi iz Korinta v mesto stolpov bodo oživele, kot da je kri zalila beli krš in ga v še bolj beli sneg. Da se je znova pomnožilo in odar ti prinašam belo jaknje, ki se prvo leto se je skutilo. Belo kot sneg prinašam. Pozdravljena, ljudomila Merope, mati korinska, ki razsipaš ljubezen svojo med nas vse.
kot veter bi stresal cvetoče veje v noseči pomladi. Pašniki so znova vsi modri od teh otroških cvetov, da zdi se, kot bi nebo poljubilo zemljo. Da veljček spominčic ti prinašam. Ponižen dar kreposti tvoji, da ukrasi ponosno tvoje lice. Spominčice ti cveti, noseče ime po tistem kročanje časov minulih in trpljenja in bolesti. Če tudi skromen je tvoj dar tihe dosegal svoje namene. Obudil je spomin, ki tisočkrat umreti bi života. Prosti, plemenita Merope, tvoj skromni dar je hotel biti radost tvoja. Enkrat bil tvoj dar je vsa moja sreča, ki me je okovala v molk. Dolg za vse mlado Oedipovo življenje. Kdo bi si mislil, da cvetke uboge rastoče po tokavah, ki še drobnica ogne se jim lahko zanetijo razpravo, ki bi jih še sofisti zavidali? Če bela k cvetu hodi po sladkost, s katero po njeni smrti drugi se sladka. Naj, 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 da ne minu dejna. Kakšna plemenita nežnost, kakšna plaha toplota. Kako prestrašeno bije srce v tem snežno-belem bitju. Srečna, ki ga je povrgla čutovito poglava ovca. Zdaj Evropa na svoje živalske sreče tava po ostrozobem kršu. In iščem njega, ki dolge zimske dni je razal njeni